Na prvi obisk novega leta bi se morala odpraviti v Škofjo Loko, pa se nisem, ker sva se z Jernejem Tozonom dogovorila, da se dobiva kar tukaj na Zbiljskem jezeru. Zakaj boste izvedeli kasneje, sicer pa ker zamujamo, je oproščeno, saj imam odlično družbo, kaj ne da? Tam pri strani nekam kislo se drži, stopim k njej, da mi znak, da mi znak, da z nami stopil ta korak. Pripravljena, se ti, se ti, se ti doživljiv, tako da te pela me je kroplo, si za. Sicer si ti iz Škofje Loke, ampak mi sva se danes dobila tukaj na Zbilju. Zakaj pravzaprav? Ti tudi rekreativno več laš, tako, ne? No, se to je tudi rekreativno, ne? Če je veliko lepši tako na dvore, v sredka pa sam. Jernej, moram priznati, da še nikoli mi nihče ni pel na jezeru, kjer piha zelo mrzl veter. Prvi sem, kaj? Prvi. Katero mi boš zaigral zdaj, no? A ti veš, da imamo januarja vsi Čuki rojstni dan? A si to vedela? A res? Ja, res. Potem pa eno tako, ne, za rojstni? Nekaj dni nazaj ne Živinko praznoval. Aha. Je ima Jože, Matjaž pa je. In glede na to, da imamo rojstni dan. Ja. Zato to lepo se zaigral. Naj hitro mine Živko lito, razkrita puti stisnem dan. Da ti menda med tvojim službovanjem v slovenski vojski odločil, da boš naredil vzgojiteljsko šolo. In si taj vzgojitelj. Yes. Tako da red imam otroke, red delam z njimi, sam sem en velik otrok, tako da se imam uštena. Sicer pa ti znaš to dobro in zelo veliko teh otroških skladbic, ne? Ja, brez tega ne gre, tako da veliko prepevamo s tem malim. Da zapojeva mogoče kakšno piko polonico. Poznaš to? Ja, te pa poznam, nečem se me naučila. Še odplesati znam, veš? A bejž, no. Ja, a res znaš? A boš zaigral, jaz vam pa zaplesal. Dej, ne, no, ali tega pa ne poznam. No, dej, boš, dej. Boš zapela pa zapesala, veš skupi. Naučila. A bo? Tako, ok. Dej, 3, 4, zdaj. Pika, poka, pika, polonica, to sem jaz. A gre sa rdeča, nekaj črnih pih, resno si velika, kot so ti novi. To, da vsaki me pozna, prav zari se rad ima. Vi še ne veste, ampak jaz pa vem. Jernej Tozon je bil svoj čas član slovenske mladinske reprezentance hokej s hokeja na rolerih. Greva gor v ne. Krive. Pa ne. Gorski zrek, o ja. A zdaj le uvribe, ali noč? Vite, je greva kot takrat. Jaz mislim, da je prav, da najem prispevek končava z eno skladbico, ki je glih večer in noč je pravzaprav. Ja, se pravim, tak večer, ki sva danes doživela oziroma ga še doživljava, pa še ena luna. Bleda luna, vse že spi. Le še tvoj sijaj, to noč na njo svetiš ti, svet sva skupaj zlaj.